In lep dober dan voščim, danes bomo spregovorili o vinu med vsakdanom in praznikom. Opozorili bomo na pomen kulturnega uživanja vina, spomnili vas bomo, kako pravilno pripraviti praznično mizo, katere kozarce izbrati, tako da predlagam, da gremo kar na delo, takole v narekovajih. Kultura uživanja vina je tudi pri nas del življenjske tradicije. V vinorodnih deželah so vino nepogrešljivi sestavni del vsakodnevnega jedilnika, zmerno uživanje vina ob različnih priložnostih pa nacionalna tradicija. Za vinsko kulturo bi lahko rekli, da je del splošne kulture. Je način življenja v vinu in z vinom. Je poznavanje, razumevanje, spoštovanje, čaščenje in nezlorabljanje vina. Lahko smo hvaležni, ponosni in srečni, da živimo na Slovenskem, v deželi, kjer je na voljo obilo toliko vin, da lahko zadovoljimo sleherni okus. Pa ne le to. Izbiramo lahko vina, ki so primerna za različne priložnosti, ki ustrezajo razpoloženju naše čustvenosti, žalosti ali veselju. Preganjajo skrbi, otožnost ali pa raznemajo igrivo misel. Nekatera vina dajo korajžo in moč, vplivajo na voljo, lahko bi rekli, da tudi vplivajo na ustvarjalnost, dobro razpoloženje in počitje. Nekatera razpihuje žerjavico domišljije, druga žlahtno utrujajo in prinašajo prijetne sanje ter globok spanec. So takšna vina, ki vzbujajo tek, spet druga, ki nas popeljajo prijetno kramljanje v prijateljskem ali družinskem krogu. Poznavanje vina se ostri s pokušanjem, z izkušnjami, z leti. Vino je resnično pijača, ki uživalcu omogoča zaradi različnega geografskega porekla, zaradi številnih sort, različnih letnikov, lek, nege, velikega števila vinogradnikov, nenehno bogatenje. Vsako vino ima svoj značaj. Čutita se zemlja in sonce, čuti se prizadevnost vinogradnika in kletarja. Stari narodi so že v davnini spoznali, da je vino pijača, ki sodi med živila. V mnogih deželah spada kozarček vina k vsakodnevnemu obedu, južini ali večerji. Tako je tudi pri nas. Če ljudje uživajo vino zmerno, se ni kaj bati. Kajti zmernost je ena od štirih človeških kreposti. Ob njej so še modrost, pravičnost in srčnost. Te vrline so med seboj tesno povezane. Če človek nima ene, nima nobene. Zmernost pa se seveda ne nanaša samo na uživanje vina, ampak na celotno človekovo doživljanje in ravnanje. V naši deželi so prazniki ponavadi obogateni z dobrotami in tradicionalnimi jedmi. K prazničnim jedem izberemo primerno vino, ki je pri nas najpomembnejše med vsemi pijačami. Vino spada tako rekoč k vsaki jedi, le pravo je potrebno izbrati. Torej ustvariti poroko med vinom in jedjo, lahko bi rekli poroko s harmonijo. Vino ne samo, da poživlja tek, zaokroža tudi okus posamezne jedi in jo oplemeniti. Veliko krat se je težko odločiti, katero vino ponuditi ob kakšni jedi, saj je toliko različnih vin, toliko številnih sort in najrazličnejših vinorodnih krajev. Jasno, da ne bomo pogrešili, če bomo k jedem nekega območja ponudili vino iz tega vinorodnega območja. Pa vendar skušajmo vsaj okvirno poudariti nekatera pravila te umetnosti druženja. Vsako vino ima kakšno posebno lastnost, zaradi katere se prilega k določeni jedi. Tako nas splošno ponudimo k lahkim jedem, lažja vina, k težjim, tistim bolj bogatim jedem ponudimo močnejša vina, torej vina z višjim alkoholom,
bolj polna, bogata, jedrnata vina. Pikantnim jedim ponudimo aromatična vina. Bela vina ponudimo pred rozejem in rdečim vinom, lažja vina pred močnejšimi vini, rezna in suha pred slajšimi, bolj polnimi vini, neutralna pred aromatičnimi in mlajša vina pred starimi vini. Med jedjo in vinom skušajmo ustvariti harmonijo, ki bo dobrodejno delovala na počutje in zaokrožila kulinarični užitek. Tanjo hitro pripravljeno jed bomo dopolnili le z enim, primerno izbranim, lahko bi rekli deželnim ali kakovostnim vinom. Ob svečanem kulinaričnem dogodku pa se bomo potrudili in izbrali več vin, od aperitiva preko različnih vin, priporočenih pri posameznih jedeh, do zaključka z vinom posebne kakovosti. Da lahko vino uživalcu razodene svoje skrivnosti, morajo biti ob ponudbi izpolnjeni nekateri pogoji. Vino ponudimo ob takole, poglejte tule, ob lepo pogrnjeni mizi, v primernih kozarcih, pri najustreznejši temperaturi, da se izrazijo vse značilnosti posameznega vina, predvsem videz, svetica, aroma in harmoničnost. Kozarec za vino mora biti pecljat, izdelan iz tankega, gladkega stekla, ki ga odlikuje ta lesk in prozornost. Osnovna oblika vinskega kozarca je čaša, ki se ponavadi proti vrhu zoži, pa vendar je pri izbiri oblike kozarca potrebno spoštovati osnovne značilnosti belih, roze, rdečih, penečih vin in vin posebnih kakovosti. Pa poglejmo, kako postrežemo različne vrste vin. Pa bomo začeli pri belih vinih. Kozarec, primeren za belo vino, je, kot vidite, tulipanaste oblike, kar omogoča, če ga takole zavrtimo, sproščanje in dobro zaznavo hlapnih, aromatičnih snovi, pri čemer zaznamo cvetico in aromo belega vina. Lahka, suha, bela, neutralna vina ponudimo pri temperaturi med 8 in 10 stopinjami. Pol suha bela vina postrežemo pri temperaturi med 9 in 11 stopinjami. Bela vina z višjim ostankom neporetega sladkorja, torej pol sladka in sladka, pa ponudimo pri temperaturi med 10 in 12 stopinjami. V izboru imamo tudi roze vina. In za roze vina izberemo kozarec, ki je takole oblikovan v obliki zvončka. In ta oblika nam omogoča, da lahko lepo zaznamo cvetico in ohranimo svežino in pitnost rozeja. In roze ponujamo ponavadi pri temperaturi malo višji od belega, tam nekje med 12 in 14 stopinjami. Če nadaljujemo, stopnujemo barvo, se bomo poglobili v rdeča vina. Rdeča vina se nam najbolje odkrijejo in občutijo v kozarcu, ki ima obliko jabolka ali čebule različnih velikosti, saj je velika površina kozarca vino prezrači, se greje in lahko bi rekli tudi omehča tanine. Pri rdečih vinih je temperatura servirana nekoliko višja, ampak vendarle tukaj vpliva mladost. Tako mlada in lažja rdeča vina ponudimo pri temperaturi med 12 in 14 stopinjami, bogatejša rdeča vina ponudimo pri temperaturi med 14 in 16 in tista zares bogata in tudi starejša, da rečemo arhivska rdeča vina, ponujemo pri temperaturi med 16 in 18 stopinjami. Glede na to, da so prazniki pred vrati, bomo vsekakor veliko nazdravljali in najlepše je nazdravljati z peninami oziroma penečimi se vini. Pravijo, da s peninami slavimo male in velike sreče in kozarec za peneče vino oziroma za penino naj ima obliko visokega tulipana, da mehurčke ogljikovega dioksida čim dalje potujejo do površine. Za pospešeno sproščanje teh mehurčkov mora biti na dnu
steklena hrapova površina ali temu rečemo aktivno dno. Bela peneča vina ponudimo pri temperaturi med 6 do 8 stopinj. Roze penine ponujamo pri temperaturi med 8 in 10 in rdeče penine pri temperaturi od 10 do 12. Naj velja pravilo, da bolje kot je temperatura penečega vina nižja, lepše se penina izrazi v kozarcu. Velja mogoče omeniti, kako pravilno odpreti steklenico penine. Steklenico zavijemo v prtiček, prej jo seveda primerno ohladimo, popustimo košarico, ki drži zamašek, steklenico potem nagnemo poševno pod kotom 45 stopinj in zrahljamo gobico zamaška, sedaj košarico odstranimo, gobico zamaška potem razrahljamo in čakamo, da tlak steklenice izriva zamašek in ga zadržujemo. In tako pride do poka. Vendar trudimo se, da ta pok ni prebučen in pri odpiranju si lahko pomagamo tudi s posebnimi klešči. In ne nazadnje na koncu našega jedilnega silvestrskega menija lahko ponudimo tudi vina posebnih kakovosti. To so velika vina, ki jih ponavadi ponudimo v elegantni, visoki čaši, ker pa so to vina, ki so izjemna dobrota, jih tudi ponujamo v kozarcu manjše prostornine. Kozarec ima ponavadi obliko tulipana, pri čemer se najlepše začuti ekstraktnost oziroma polnost, eleganca, bogatost in jedrnatost vina posebne kakovosti, torej to so vina od poznih trgatov, izborov, jagodnih izborov, ledenega vina vse tja do suhega jagodnega zbora. In ta vina ponudimo pri temperaturi med 10 in 12 stopinjami. Moramo pa povedati, da z vsakim vinom ravnajemo s pozornostjo in spoštovanjem. Dragi prijatelji, v teh prazničnih dneh bo vino nepogrešljiv in žlahtni spremljevalec. Vsak naj si nalije svoji duši primerno vino in z njim požlahtni zahvalo za doživeto v tem letu ter pričakovanja v letu, ki prihaja, torej v letu 2021. Želim, da bo to leto srečno, veselo, zadovoljno in obdarjeno s prijaznimi ljudmi. Tako vam zdaj kličem na zdravje, za zdravje, naj bo srečno 2021.